Včasih je bil Nissan X-Trail takšen robat kocka s terenc. Zdaj je pa takšen, kaškajo so podaljšali rit in malo je zrasel. Bolj kot terenec je zdaj prenašalec ljudi, s tretjo vrsto zadaj. Ta je sicer nima, na testu pa ga imamo zato, ker so lani malo olepšali masko, volan, softverski vmesnik je tudi posodobljen, ampak še vedno tukaj izgleda malo zastarelo. Je pa zelo sodoben nov motor v ponudbi. Dvolitrski dizel s 130 kW, to je 177 konji, ki brni tamle spredi. Je kar uglajen, zmogljiv pa tudi dovolj za praktično vsak teren. Ker je moči na pretek, se boste včasih naravnost peljali tudi hitro, ovinke pa ne boste divjali, ker je podvoza nastavljena za udobno vožnjo in avto je visok. V tem primeru boste uživali tudi z menjalnikom X-Tronic. Prenisano to pomeni, da je brezstopenski in ker ima motor veliko navora, zelo lepo deluje že pri nizkih vrtljajih, ko je lepo miren in tih. Če boste pritiskali na plin, bo pač bolj ropotel, ampak zato ni nobene potrebe. Povezan je še s pametnim štirikolesnim pogonom, kot radi govorijo danes, ker sam ve, kdaj se mora aktivirati, lahko pa ga tudi zaklenete. V tem načinu in s programom za spuščanje po klancu dol je X-Trail že skoraj teren. Takole opremljen z najbogatejšim paketom opreme Tekna stane 41 jurjev. Ja, je velik, ampak če pogledate konkurenco, nič kaj več. Je pa ravno ta konkurenca zelo huda, če pogledate recimo nove Peugeot 5008, Mazda CX-5 in podobne. Ja, nima lahkega dela.